Dva, ena. Evo me. Le, tole. Tole sem zdaj na njivno bral, le kakšne redkvice. Le to. Le kakšne debele redkvice. Celo košaro paradižnika. To je to, če imaš rastlinjak. Naredi si rastlinjak. 6. november. Paradižnik. Svež. Če te navod rekla, da nakladam. Le, takih ne prodajajo počenih. A vidiš? Pa takih tudi ne. V glavnem rastlinjak si pa pogledajte v enih prejšnjih filmčkih, kakšen rastlinjak imam, pa kakšna je razlika. Če bi imel to zunaj, nič ne bi imel letos paradajza. Tako sem ga imel pa letos enih 6 takih košar. Ajde, držte se, se vidimo, čakajte, da vidimo, če je tole okušen še tole. Da to je koliko je velika redkvica. Dobre, ni grenka. To je to, rastlinjak je drug let. Ali živijo.